Dobro večer, dobri ljudje, in pozdravljeni v kavarni Hajek. Nedavno je bil v okviru Zbora za republiko ustanovljen Svet za zaščito svobode govora. To bo tudi tema nocojšnjega večera. Nocoj bo z menoj gospod France Sukjati, predsednik Zbora za republiko, zdravnik, politik, nekdanje predsednik državnega zbora. Gospod Sukjati, lep pozdrav. Dobar večer. Poglejte, vi ste v okviru Zbora za republiko, katerega predsednik ste, predlagali ustanovitev Sveta za zaščito svobode govora. Zakaj? Vete, takoj, ko je gospod Golob napovedal ustanovitev strateškega sveta za preprečevanje sovražnega govora, smo se zamislili na to in ugotovili, da pravzaprav, če imaš določene ljudi v tem strateškem svetu, potem je možno vsako kritiko oblasti označiti za sovražni govor. In potem seveda je konec s svobodo govora in zato smo šli v to ustanovitev sveta. Se vam zdi, da je svoboda govora v Sloveniji ogrožena oziroma da gre vse v smeri omejitve svobode govora? Ne samo ogrožena, preganjana. Preganjana. Od tistih časov revolucije do danes. Vsakokrat leva vlada skuša seveda uporabiti moč medijev, svojih medijev in jasno, da potem je za njih zelo moteče, če kdo kaj drugega pove. In čeprav razumem, ravno zaradi tega, ker se zdi, da je svoboda govora, kot se rekli, preganjana, je bil ustanovljen Svet za zaščito svobode govora. Tako je, kajti svoboda govora je temelj vsakršne svobode in demokracije. Nemogoče je upravljati oziroma delovati demokraciji, demokratičnemu sistemu, če ni v tem smislu svobode govora, svobode izmenjave mnenj. Vse to je bistvena razlika za avtokratskimi in diktatorskimi sistemi. Vsak diktator je ta prvi pograbil medije in jih celoti zasužnil in seveda potem preganjal druge. Zdaj si pa pogleva, kaj ima o svobodi govora zapovedati mlada, razgledana gospodična Karin Planinšek iz podcasta Na tekočem. Svoboda govora je v bistvu ena izmed naših osnovnih pravic, ki nam je v tej državi tudi zagotovljena z ustavo. Ampak ne glede na to, opažamo že dlje časa, sploh v zahodnem svetu, da se pravi svoboda izražanja vedno bolj krči. Se pravi, začelo se je z nekimi omejevanjem določenih besed, ki jih pač se ne sme uporabljati v naši družbi, to je sploh prisotno v ZDA in se seveda širi tudi k nam v Evropo. Zdaj pa, odkar smo pa mi pod to trenutno vlado, se to krčenje svobode govora zelo močno pozna tudi pri nas in sicer z raznimi sveti za preprečevanje sovražnega govora. Zdaj, sovražni govor, ne, sam termin je dejansko ni nikjer pravno definiran, kaj zdaj sovražni govor je. Ker pač logično je, da je to neka stvar, ki jo oblast lahko izkorišča, samo zato, da pač se znebi kritične misli. Ne. Tako da to je zelo ohlapno področje in te razni sveti za preprečevanje sovražnega govora in tako naprej. Sploh pa to, da jih v naši državi vodi civilna družba, se pravi v tem primeru Nika Kovač, se pravi direktorica inštituta 8. marec, to je zelo, zelo sporno, ker oni so se že večkrat izkazali za zelo pristranske osebe, vedno se oglasijo samo takrat, ko je nekaj v interesu, se pravi trenutne oblasti, te bolj leve struje, ko pa nekaj ni v interesu trenutne oblasti, recimo primer kanal C0, ki bi po vsej logiki moral spadati tudi v nek interes inštituta 8. marec, ker so taki zagovorniki čiste pitne vode, a se v tem primeru sploh niso kaj dosti angažirali, so se samo
v bistvu ene parkrat javno oglasili ravno tok, da smo videli, da so še vedno prisotni. Ne? Tako da to, kar se trenutno dogaja v naši državi, je zelo zaskrbljujoče, ker so tukaj očitne namere, da se nam želi oduzeti svobodo govora pod nekimi pretvezami, da bomo ustvarjali bolj strpno družbo, ampak vse, kar s tem ustvarjamo, je še več sovraštva, strahu in pa na koncu tudi diktaturo. Gospod Cukjati, lepo je slišati mladega človeka, ki razume svobodo govora v njenem izvornem smislu. Ampak preden nadaljujeva, se bo dotaknila teme, s katero se vi predvsej ukvarjate. To je sveto življenje. Sveto življenje se prav tako nanaša na človekovo pravico, nedotakljivost človeškega življenja. Pri nas se življenje nekako relativizira. Sveto življenje oziroma spoštovanje človeškega življenja je osnovna teza, osnovno jedro zahodne kulture, krščanske kulture. Prav zaradi tega je Schumann takrat, ko se je ustanavljala Evropska unija, jasno zatrdil, brez krščanstva ne bo Evropske unije. Mislil je na to načelo. In seveda splav pomeni zelo vprašljiv odnos do tega svetega stališča. Ampak meni se zdi nekaj zanimivo. Tisti, ki nasprotujejo smrtni kazni, brez problemov sprejemajo in splav in evtanazijo. Ja, res je. Še huje je, kako odreagirajo na demonstracije oziroma pohode za življenje, ki se dogajajo pri nas. Poglejte, takrat, ko je pohod za življenje postavil zastavice, ki opozarjajo na število splavljenih otrok, ni moteče toliko to, da so šle ta mlada dekleta in ženske odstranjevati, zelo bi rekel, nesmotrno odstranjevati zastavice in protestirati, ampak jaz se sprašujem, kje je njihova ženska narava. Ženska narava, ki ima je v svojem jedru nagonsko željo zaščititi otroka. Kam je šla pri nas v teh generacijah ženskost? Jo ni, izginja. In to je pravzaprav najbolj skrbeče pri teh pojavih. Čeprav tisto odstranjevanje tistih zastavic pomeni tudi, da oni odrekajo pravico drugim, da povedo svoje mnenje. A seveda, veste, to je pa stara zadeva. Poglejte, po komunistični revoluciji oziroma v tem času je bilo prepovedano omenjati, govoriti množične poboje ali prižigati svečke ob narobu kočevskih brezen. Je bilo prepovedano. Je moralo se molčati o tem. Zaradi tega ta isti refleks preprečevati, da se v človeku nekako prebudi nemir vesti, to isti element je sedaj prisoten. Zdaj pa čas za kratke oglase. Se vidimo po oglasih. Pozdravljeni nazaj v oddaji Večer v kavarni Hajek, kjer se z odsočnim gostom Francesom Cukjatijem pogovarjava o svobodi govora in nedavno ustanovljenem svetu za zaščito svobode govora. Gospod Cukjati, kar malce grozljivo je, da 30 let po osamosvojitvi Slovenije, ko je Slovenija vsaj na papirju postala svobodna in demokratična država, da se moramo pogovarjati o ustanovitvi sveta za zaščito svobode govora. Glejte, včasih je veljala novinarska etika, da pravzaprav novinar podaja nesporno dejstva, kakršna so. Si ne izmišljuje novih in ne prikriva drugih dejstev. In seveda prepusti potem bralcu, da sam oblikuje svoj nazor, svoje mnenje in svoje stališče. Danes je obratno. Danes velja in to je že od leta 45 oziroma 41 velja, da pravzaprav najprej se poda mnenje, se poda nazor, se poda
obsodba ali karkoli in šele potem se išče kakšna dejstva, ki bi to potrjevala oziroma kakšne namige ali pa sodne pregone se sproži in podobno, čeprav po mnogih letih potem se vidi, da ni bilo nič iz tega. Ampak to je sistem diskreditacije ljudi, ki niso všeč konkretni oblasti. Ampak poglejte, to, o čem govorite, ni samo posebnost Slovenije. To se dogaja tudi po Zahodni Evropi, ki so imeli nekoč imeli za svetilnik svobode in demokracije. Žal. Tukaj demokracija in pa kultura, medijska kultura, pada na celotni črti. In pravzaprav je še največ te ogroženosti prav s strani Zahoda. Žal tako je. Ampak kaj storiti? Ja, pomeni, da v tej situaciji je možno pluralizirati mnenja in omogočiti, da ljudje pridejo, slišijo tudi drugo plat oziroma resnico, samo da imamo določene medije, ki tako delujejo. In zaradi tega je pravzaprav oblast in taka avtoritarna oblast pravzaprav ciljano preganja vse druge konkurenčne medije. Torej se je treba boriti za svobodo govora. Zagotovo. In to boriti za možnosti povedati tudi drugo mnenje. Zdaj se bo pa ogledala kratek animirani film. To je zgodba o dvojnih merilih oblasti pri svobodi govora. To je Ludvik. Vedno je na protestih proti Janezu, ki ga zelo sovraži. Nekega dne skupaj z drugimi hodi po cesti in vpije. Ubi Janeza! Janeza je treba ubiti! Janeza je treba samo ubiti in nič drugega! Veliki mediji so imeli te vzklike za pravico do svobode izražanja. Kljub temu je zadeva prišla na sodišče. Ludvik. Moji vzkliki so bili šov za medije. Tožilka. Zaradi groženj s smrtjo zahtevam 4 mesece zapora. Sodnica. Vzkliki res predstavljajo grožnjo, toda Ludvik ni prišteven. Zato ga bom oprostila. In Ludvik je oproščen od koraka v sodišča. To je Luka. Niko z Dežnikom nima rad. To tudi javno izrazi. To je Nika. Rada je v središču pozornosti. Nekoč Luka poskakajočo Niko sreča v mestu. Luka se obregne vanjo, ji zabrusi, da jo ne mara, domnevno ji zagrozi s smrtjo. Nika, ki jo je javno že malo pozabila, je spet dočakala svojih 5 minut. Nika skliče tiskovno konferenco. Veliki mediji objavijo mastne naslove. Nika žrtev zahrbtnega napada. Nika pobegnila in komaj ušla po besnilemu napadalcu. Fizični napad na Niko. Napadli so Niko. Zadeva z Lukom in Nikom pride na sodišče. Luka. To je bil šov za medije. Tožilka. Zaradi fizičnega in verbalnega napada zahtevam 5 mesecev zapora. Sodnica. To je bila resna grožnja s smrtjo. Tega v naši družbi ne smemo dopustiti. Luka bo obsojen. To je bila zgodba o 2 podobnih primerih, a različnih obravnavah. Ampak saj veste, če levičari ne bi imeli dvojnih meril, sploh meril ne bi imeli. Gospod Sukjati, animacija seveda je poenostavljena predstavitev, ki prikazuje uporabo dvojnih meril, ampak samo ne samo dvojnih meril, ampak tudi laži. Vi ste nekoč rekli, da Slovenija živi v laži. Ja, in vse bolj se utaplja v laži. Tudi, kot ste prej omenili, na račun Zahoda. Namreč, poglejte samo primer proste izbire spola. Nič več se ne upošteva biomedicine, znanstvenih odkritij in pa dejstev, ampak se pravzaprav ustvarja nek umetni svet, nek pričala rekla in potem na tem se pravzaprav
izvajajo tudi, tudi konkretne oblastne poteze. In to je tisto, kar pravzaprav je grozljivo. Jaz sem prepričan, da bodo čez nekaj časa učili v šoli o prosti izbiri spola ali da je spolov 60 ali ne vem koliko različnih in še malo pa bojo začeli učiti, da je zemlja ploščata, da ni okrogla. In če boš temu nasprotoval, te bo oblast, boš kaznovan. Te bo oblast preganjala. Seveda, ker to, bo to sovražni govor, paste. To pa ni več svoboda govora. Seveda ne, kje pa, veste, mi smo zaplavali v svet, v ideologijo, vladno ideologijo, ki pravzaprav izgublja tla pod nogami in plava v zraku, tako rekoč. Torej se oddaljujemo od ideala, da bi bili svobodna in demokratična država. A lahko rečeva, da je potem svoboda govora temelj vsake svobodne in demokratične države? Seveda. Seveda. In zaradi tega je jasno dejstvo, da pravzaprav demokracije ni brez svobode govora. Namreč, demokracije ni brez svobodnih, poštenih volitev. Poštenih volitev ni brez osveščanja volivcev. Če volivci živijo v laži, da je vsega kriv Janša, recimo, ne? Potem je nemogoče, da bodo take volitve poštene. In če ni takih poštenih volitev, potem ni demokracije. To je, mi si pravzaprav rušimo tla pod nogami prav s to medijsko enoumno histerijo. Torej je bila ustanovitev Sveta za zaščito svobode govora več kot potrebna. Zdaj si bomo pa ogledala anketo, kaj ljudje mislijo o svobodi govora. Svoboda govora, to pomeni svoboda govorice, svoboda mnenja. Če se to omejuje, je potem že neka diktatura, je to že ne demokracija. To je zdaj jasno, svoboda govora ali pa sovražni govor, kakor ga uvajajo, je to nekaj v krizi. Zakaj je pomembna svoboda govora? Ker to je osnovni eksponat demokracije, da lahko vsak pove, kaj misli, na kulturen, civiliziran način. Pomembno je pa potem tudi zaradi tega, da ima vsak dostop do medijev, ne pa tako kot pri nas, ko je samo recimo primer RTV-ja, kaj se je zelo zgodil potem odločbi ustavnega sodišča, kak revanšizem se je zgodil. Praktično imamo samo levo politično opcijo na ekranih. Ne? Odkar so zamenjali vodstvo, je to popolno, to ni nobena demokracija več, to je enostavno diktatura. Ja, svoboda govora je pač zelo pomembna, je pa žal pod te vlado so dvojna merila, če ne še več. Jaz jo zelo čutim. Vsekakor jaz mislim, da je svoboda govora dovoljena za vse, čeprav je ta vlada omejuje. In da moraš zelo paziti, kaj govoriš, ker srečaš Niko Kovač, ne smeš jo niti dobro pogledati, pa kaj šele, kaj rečeš. Ne? Drugače imajo tožbo proti tebi in imaš problem. Tako da jaz se s tem ne strinjam. Svoboda govora naj bo za vse. Dovoljena, tako kot moram. Bom rekel, med sogovorniki v anketi še kar prevladuje zdrav razum. Ker se pa bližava koncu najne vdaje, dajme ponoviti nauk najne današnje zgodbe. Veste, slovenski problem je takšen kot v zahodnih državah nasploh in sicer, če voljivce, pravzaprav narod, pitaš z izmaličeno resnico, z dejstvi, ki ne stojijo in jih nekako pripelješ v stanje sovražnosti do nasprotnika, do drugače mislečega, potem in se to ponavlja leta in leta. In to levičari ves čas počno. Ves čas počno. Potem preprosti ljudje, ki se ne poglabljajo, to se nimajo časa, ne? V te stvari in slišijo samo
enobarne izjave in pa razlage, potem ti ljudje na koncu rečejo, ja, tudi ko se pojavi v časopisu, da pravzaprav tisti osovraženi politik ni bilo nič hudega, na zadnje se ugotovi, da je oproščen vsega in to je napisano z drobnimi črkami nekje na šesti strani in podobno. Ti preprosti ljudje potem rečejo, ja, nekaj je že moralo biti. Nekaj je že moralo biti. In na tem gradi sistem oblastnega obvladovanja medijev in preganjanja vseh drugih, ki razmišljajo in tudi govorijo o drugi plati medalje. In seveda zaradi tega je ta svet tudi bil ustanovljen, da bomo proučevali take stvari in opozarjali javnost na laži, ki se pojavljajo. Ampak jaz sem slišal, tako je bil nekako označen za eno skrajno desno gibanje. Si morate misliti, ne? Prizadevanje za svobodo govora je označeno za skrajno desničarstvo, bom rekel. Ne? Glejte, vse ti komentarji se neprestano nasprotujejo, kontradicirajo sami sebi. Ne? Ampak površen poslušalc to presliši. In seveda, imeti monopol nad mediji je osnovni cilj te vlade. Osnovni cilj. Proti janšizem in pa čiščenje, kot je napovedal premier, čiščenje vseh področji, mora biti opravičeno s takim medijskim pristopom. Gospod Sukijati, najin čas se je počasi iztekel. Hvala, da ste bili gost v kavarni Hajek. Hvala tudi vam za povabilo. Hvala tudi vam, drage gledalke in drage gledalci, da ste bili nocoj v kavarni Hajek. In ne pozabite, svoboda govora je temelj vsake demokracije. Vsako omejevanje svobode govora je omejevanje demokracije. Prijeten večer in ostanite še naprej z nami.